Ich sage mir, so dass ich dann bitte mir wirklich rausgehen suche. Modal samo ne dopolnitev, pač pa kot neko komunikacijsko sporočilo iz tudi iz vama gospoda Šosterja pa iz ostalih diskusij. Namreč ta centralizacija, proces centralizacije, ki poteka in ga najbolj čutimo ravno v periferiji, kot je Pomurje, kot je Prlekija, recimo. Niti ne Pomurje, ker Pomurje ima Mursko Soboto, mi Murske Sobote nimamo. Ta proces ni muha enodnevnica ali pa zadeva, ki bi se odvijala 2-3 leta, pač pa traja že 10-15 let. Zadnji obraten proces je bil v obdobju 94, mislim da 98, ko se je država odločila pa preselila nekatere službe, kot je recimo Pošta Slovenije, ne vem, da se še v Celje, čeprav danes ni tam, potem podjetniški sklad je še v Maribor. Nekaj takih poskusov je bilo, vendar od takrat naprej je zadeva ravno v tej smeri, kot je bila postavljena in mislim, da je to ključen problem 2/3 Slovenije, ki ne živi v centri. In zadeva se, bo rekel, grotesno nadaljuje pod plaščem reševanja krize z številnih zakoni, zadnji primer, ki ga poznam zdravstva, pa gospa bivša ministrica bo vredno zadevo pozna, zakon zdravstvenih dejavnosti, predvideva oziroma dopušča možnost, da se ukinajo centri nujne medicinske pomoči po teh zdravstvenih domovih, ki danes imamo, da se preseli specialistika, ki smo jo z muko gradili, ne vem koliko let, govorim o pneumologu, kardiologu, diabetologu, to se preseli na sekundarno raven in to vse pod plaščem reševanja krize. In to so resne stvari, ki bi morali politiki začeti komunicirati, se zavedati tega in zadevo vsaj ustaviti. Druga stvar pa je, se mi zdi, zelo pomembna, želim, da na takem forumu, kot je danes, naredimo neko razliko. Razliko med včeraj in jutri. Govorim zdaj konkretno o Prlekiji. Kaj bo za me razlika? Razlika bo to, če bom dobil informacijo od vas kompetentnih in bilo je kar nekaj takih celostnih problemov razloženih. Vendar mi imamo nek čist drug problem tukaj, ki pa morda ni problem, boste me takoj se dam podočiti. Govorim o sredstvih Evropske skupnosti pomoči v primeru segmenta, ki mu rečemo javni zavodi, rečemo javna podjetja, določene ustanove, ki paralelno z gospodarstvom prav tako funkcionirajo, vendar jaz, rekel, pri vsej svoji iznedljivosti, sem šel na občino, sem poprašal, kontaktiram tu krog, kje je kakva možnost, da pridobimo vsaj nekaj sofinanciranja, sofinancerskih sredstev v primeru investicij v zdravstvo, v primeru investicij, ki pomenijo razvoj v okolju. Mi smo se usmerili v zdraviliški turizem, želimo uvesti nove dejavnosti. V našem prostoru imamo, pri nas ni samo kmetijstvo, imamo tudi geotermalno vodo in tu vidimo neke razvojne priložnosti, predvsem javni zavodi, ki ne želimo biti večen problem v smislu čakanja denarja z države, pač pa tudi nekaj malega zaslužiti na trgu. Ta denar potem reinvestirati v samodejavnost. In pri vseh naporih, pa povem, imamo danes stanje, da smo z veliko muko zbrali 60.000 evrov, investiramo v nove dejavnosti, kot je fizioterapija in podobne, vendar teh 60.000 evrov, nagradno vprašanje sem vam, ker rečete, koliko bo na ta denar prispeval torkoli od drugod, vlagamo pa neposredno v gradnjo, v investicije, v nove programe, odgovor je nič. Niti država, niti za Evropske unije, niti službe, na katere sem se obrnil in poprašal, kje bi lahko prišli zraven, razen, če boste me popravili, evropska sredstva so izključno namenjena očitno, ali samo kmetijstvo, pa mogoče še kakim infrastrukturni objektom vodovoda. Za same take programe, ki bi pa javnih služba prijali, jaz nisem uspel ali pa sem bil naroden. Dajte mi pomagati, pa da bom jutri z boljšimi občutki potem iskal naprej, pa mogoče našel tudi kak ever za razvoj teh dejavnosti, ki so za nas prav tako pomembne, predvsem glede delovnih mest, pa mogoče tudi v perspektive zdraviliškega turizma in vsega, kar je na to tudi pripeto v prihodnje. Hvala lepa. Hvala lepa za vprašanje.
Hvala za vprašanje, ki je pa sicer zelo kompleksno, tako da, da je težko odgovoriti na njega zelo eksaktno. Ampak, ko ste začenjali zdravstvo, naj vam povem to, kar sem rekla prej, da je lahko Slovenija dežela zdravja. Tukaj bo treba iti tudi razmišljanje o zasebni inicijativi. Nekaj si upati. Zakaj ne bi ti specialisti, ki so specialisti, zakaj kdo od njih ne bi upal iti tudi v javno zasebna partnerstva in delovati tudi dejansko na trgu, tudi za ljudi, ki bodo prihajali od zunaj, zato ker ki radi plačajo marsike in da se to poveže z zdravstvenim turizmom, veste, ker eno je zdravstveni turizem, drugo so pa seveda te specializacije, ki v tujini, recimo v Avstriji, oni imajo to krasno, oni to reklamirajo vse posod in ljudje se hodijo, pač danes ne sam ležati na dopust, ampak gredo, da se pozdravijo, če hočete tudi, da se operirajo med tem. Tako to danes deluje in je pomembno, da je okolje pravo. In mi smo v čudovitem okolju, imamo novo fakulteto, kjer se vzgajajo zdravniki. Skratka, imeli bomo počasi zdravnikov dovolj, kot primer, če vam povem, v Srbija jih ima 2500 danes, ki nimajo dela, nazadnje sem bila v Beogradu, v Italiji je mnogo zdravnikov tudi, ki nimajo dela. Skratka, hočem povedati, nek potencial je zaradi narave in znanj. In seveda, evropska sredstva so namenjena še kako za razvoj vsega, kar podbira tako rekoč razvoj države in novih delovnih mest. Samo treba je to postaviti v prav okvir, ki ga pa ni moč rešiti na ta način in tako na kratko, ampak definitivno so posebni viri, posebni viri za to, da ne rečem, kar se tiče javnega zdravja, so pa sploh viri v evropskih sredstvih. Tako da malo bolj bojo morali tudi službe, ki so za to namenjene in v Sloveniji je kar nekaj ljudi, zato da to obrazložijo na posameznih ministrstvih, bodo morali pač biti malo bolj operativni. Hvala. Pravzaprav diskusijo direktora zdravstvenega doma Tomija Nemca ne razumem kot kritiko, ampak kot konstruktivni prispevek današnje razprave in mislim, da je zelo upravičen. Rad bi tole rekel, v Sloveniji smo priča, pa ne brž to velja ta obrazec tudi za druge evropske države, trem stopnjam v problematiki pridobivanja evropskih sredstev. Prva stopnja je bila tista, ko je pravzaprav najtanjši člen verige, pa najšibkejši člen verige predstavljala tehnika priprave projektov. Ko se je bilo treba naučiti pisati, uporabljati jezik, termine, se naučiti skratka te obrti pridobivanja evropskih sredstev. To fazo smo, mislim, da uspešno prešli in ta trenutek je v Sloveniji dovolj pod narekovaje obrtnikov, ki to znamo napisati prijavo, dobiti sredstva, tudi poročati o projektih, kar je izjemnega pomena. Se pravi, sredstva je potrebno potem tudi pravilno počrpati, da jih ne vračamo. To fazo smo prešli. Iz nje smo šli v eno drugo fazo, to je bila faza, ko je bilo potrebno kreirati skupne projekte za pridobivanje večjih sredstev. To je bila že malo zahtevnejša faza, za katero menim, da še nismo ven iz nje, še zmeraj se učimo, kako se povezovati, na kak način razmišljati tudi medsektorsko. Apropo medsektorsko povezovanje, tukaj se kot kontinent moramo še veliko naučiti. In tukaj tudi Slovenija kot država se prepočasi odziva. Ta trenutek sta dve orodji Evropske komisije dali na razpolago za medsektorsko črpanje evropskih sredstev in Slovenija caplja za nekaterimi vodilnimi, ki so se tukaj okrežili in prisluhnili tudi civilni družbi, tudi stroki, na kak način lahko reši te probleme. Govorim recimo konkretno o ukrepih
lokalnega razvoja, ki ga vodi skupnost, kar bi naj bila medsektorska nadgradnja programa razvoja podeželja oziroma lider program, kot smo ga imenovali. Minister je prej omenil sredstva v višini nekaj čez 60 ali 80 milijonov evrov. Ja, ni pa povedal to, ampak žal mi je, da ni več tukaj, ne? Ni pa povedal to, da je prav isti resor ukinil dva ukrepa, ki sta bila ključna za bogatenje lokalnih skupnosti, za stimuliranje podjetništva v lokalnem okolju, za urejanje vasi, za izgradnjo lokalne infrastrukture. In ta dva ukrepa sta bila težka 50 milijonov. Ne? Spravi, nič ne pomaga, če mi rečemo, po ene strani smo dali dodatna sredstva v program razvoja podeželja, po drugi strani smo jim pa ta isti obseg ali pa še večji obseg vzeli. Naš predlog je bil, da bi se Evropski regionalni sklad, Evropski socialni sklad in Evropski sklad za razvoj kmetijstva in podeželja povezali v smislu financiranja skupnih projektov. In Evropska komisija je ponudila orodje in celo okregala Slovenijo, ko ni predlagala v partnerskem sporazumu, ki sta ga oba poslanca verjetno tudi, ali pa slejko prej sta ga imela na mizi, ker Slovenci nismo bili dovolj korajžni, da bi preprosto prisluhnili stroke civilni družbi. In da ne bom predolg, preidem še v tretjo fazo pridobivanja evropskih sredstev, v kateri smo pa zdaj in bojim se, da bomo tudi še vsaj še dve ali pa morda celo več let v tej in ta je pa lahko odločilna. Mi smo se naučili te obrti, mi smo se začeli povezovati in znamo pripraviti dobre projekte, ne moremo pa vplivati na to, da so praktično nemogoče zahteve, kar se tiče financiranja izvedbe samih evropskih projektov. Dogaja se namreč, da je potrebno za evropske projekte najemati kredite, zato ker je potrebno evropske projekte izpeljati, poplačati in šele torej, čakalni rok na sredstva Evropskega regionalnega sklada je v povprečju eno leto. Obresti za najem kreditov za to eno leto premostitve ne moremo dobiti nikjer. Torej, tu je prvo vprašanje. Tudi če bi banke igrale svojo vlogo, bi z iznajdljivostjo in z vsem z spretnostjo, s podjetniško spretnostjo lahko od javnega sektorja do zasebnega sektorja premoščali z ustreznimi bančnimi krediti te potrebe po predfinanciranju. Vendar banke ne igrajo svoje vloge že nekaj časa in tukaj smo pravzaprav trčili na en veliko globlji problem, ki utegne ustaviti črpanje evropskih sredstev radikalno. Mi zdaj govorimo, da smo nekje leto 2013 je zadnje programsko leto tega proračunskega obdobja, ne, preteklega. In smo nekje na polovici črpanja evropskih sredstev, kar se tiče celotne slike Slovenije. Veliko tega se še bo počrpalo, ampak vnaprej mi ne bomo mogli doseči nekega normalnega procenta, če naš bančni sektor ne bo zaživel ali pa če država ne bo z nekimi politikami zagotovila bodi se prek slovenskega podjetniškega sklada ali preko sklada za razvoj podeželja, eden je na sedež Mariboru, drugi v Ribnici, da bo pravzaprav predfinanciranje projektov in potem tudi vsa birokracija zvezi s tem povezana tekla. To je motor, ki teče brez olja in brez bencina.